Zdaj pa prehajamo na drugo točko, torej na točko predlog odloka o rebalansu proračuna občine Kamnik za leto 2021, skrajšan postopek. Predlagatelj župan, poročevalci pa Marija Kos, Maja Sušnik, Luka Svetec, magister Matjaž Srša, Katarina Vegelj, dr. Marija Tadeja Ježek, Boris Ravbar in Lidija Božič. Besedo ima gospa Marija Kos, izvolite. Lep dober večer, oziroma še enkrat. Pred nami je predlog odloka o rebalansu proračuna občine Kamnik za leto 2021, skrajšani postopek. A vidite? Ne. A se vidi? Ne, Marija. Sam trenutek. Nismo, ne vidimo. A zdaj je v redu? Zdaj pa je. Vidimo. Zdaj, odlok o proračunu občine Kamnik za leto 2021 je bil sprejet na 14. redni seji občinskega sveta 23. decembra 2020. Objavljen je bil v uradnem listu številka 202/2020 30. decembra. Danes obravnavamo predlog odloka o rebalansu proračuna občine Kamnik za leto 2021 po skrajšanem postopku. Predlog odloka rebalansa za leto 2021 je pripravljen predvsem zaradi dejstva, da je po sprejetju odloka o proračunu občine Kamnik za leto 2021 prišlo do objave javnih razpisov, na katere bo s projekti kandidirala občina Kamnik in za katere je potrebno imeti zagotovljena sredstva v proračunu, kar je tudi glavni razlog za pripravo predloga odloka o rebalansu. V odloku o rebalansu proračuna občine Kamnik se spreminja 2. člen, glede na to, da se spreminjajo prejemki in izdatki, in spremenjen je 15. člen, in sicer v delu, ki določa višino, do katere se občina lahko zadolži za izgradnjo osnovne šole Frana Albrehta. Kot ste verjetno že seznanjeni, je bil zdaj objavljen razpis za gradnjo osnovne šole, in pred podpisom pogodbe bo potrebno imeti zagotovljena vsa sredstva, zato smo predlagamo zadolžitev v višini, kot je predlagana v investicijskem programu, in sicer 12.250.335 evrov. Prav tako pa se tukaj popravlja tudi znesek, ki je zdaj po 23. členu Zakona o financiranju občin, ni več povratnih sredstev, ampak so vsa sredstva na podlagi 23. člena Zakona o financiranju občin v celoti nepovratna. V predlogu odloka o rebalansu so tako korigirane nekatere prihodkovne in odhodkovne postavke. Predvsem gre za sredstva za uravnoteženje razvitosti občin, kot imate tudi podrobneje obrazloženo v gradivu, potem za razpis Ministrstvo za kulturo, in na strani prihodkov predvidevamo 100.000 evrov, in od subvencije za stanarine zmanjšujemo prihodke za 30.000 evrov, ker Ministrstvo za okolje in prostor nam bo sredstva povrnilo v naslednjem letu, letos pa mora občina plačati vse te subvencije. Potem gre v samem predlogu rebalansa za uskladitev prenosa sredstev iz leta 2020 v leto 2021. Zdaj je znan točen prenos, in sicer je z namenskih sredstev 817.593, od tega je 7.000 za gozdne ceste, 810.000 za najemnino za infrastrukturo in 28 evrov usklajujemo še koncesijsko dajatev za trajnostno gospodarjenje z divjadjo. In nenamenskih sredstev 2.649.330. Prejemne skupnosti iz leta 2020 v leto 2021 prenašajo 387.558 evrov, vendar uskladitev z dejanskim prenosom v predlaganem rebalansu še ni upoštevana. V predlogu rebalansa so upoštevane tudi prerazporeditve, ki smo jih že izvedli od 1.1. do 28.2.2021, in sicer 2 odredbi o prerazporeditvi sredstev iz splošne proračunske rezervacije in 5 odredb o prerazporeditvi sredstev med proračunskimi postavkami. Na strani
odhodkov so tako spremenjene predlagane proračunske postavke. Večje so družinski pomočniki, ki jih moramo letos zalagati na zakonu o finančni razbremenitvi občin, potem javna dela, ker imamo več javnih delavcev, kot smo predvidevali, potem sredstva za civilno zaščito usklajujemo tudi za 8.000 evrov na podlagi zakona o finančni razbremenitvi občin, kot lahko tudi v obrazložitvah preberete. Umešča se projekt Smart Life, vzdrževanje gozdnih cest se usklajuje z dejanskim stanjem in trajnostno gospodarjenje z divjadjo isto. Potem zimska akcija na cestah, kot veste, je letošnje leto več bilo dela oziroma opravljenih več storitev, kot smo imeli rezerviranih sredstev, in do danes smo že prejeli za 680.563 evrov računov, tako da postavko povečujemo za 280.000 evrov. Potem urejanje varnih poti je prenos, ker je pogodbena obveznost v lanskem letu ni bilo v celoti plačana, niso bili v celoti plačani računi, jih bo potrebno letos. Glede na zimsko službo se pač ukinja postavka rekonstrukcija ceste Nevlje-Ovševek-Briše Soteska, potem izgradnja pločnika Špitalic se povečuje za 320 evrov, to so stali projekti, nam je zmanjkalo, ker smo imeli samo 20.000 evrov gor. Vlaganje v komunalno infrastrukturo je namenski prenos od lanskega leta, je postavka povečana za 810.000 evrov. Potem povečuje se postavka kolesarska povezava Kamnik-Godič za 13.600 evrov. Ukrepi za izboljšanje poplavne varnosti Nevljice smo zmanjšali za 45.000 evrov in s temi sredstvi že pokrivali račun za zimsko akcijo. Potem mrliško-ogledna služba je za letos povečana za 11.000 evrov. Za toliko smo dobili računov še za preteklo leto, tako da imamo skupaj zdaj 17.000 evrov na postavki. Letošnje račune pa naj bi plačalo Ministrstvo za zdravje. Knjižnica Franceta Balantiča se zmanjšuje za plače 7.000 evrov, investicijsko vzdrževalna dela pa za 110.000 evrov. Stroški plač na knjižnici pa se povečujejo za 8.500. Potem imamo sofinanciranje obnove sakralnih objektov povečano za 2.000 evrov in zamenjava scenske razsvetljave, odrske mehanizacije, to je ta projekt, zaradi katerega smo danes tako na hitro tudi tale rebalans pripravili, se umešča noter za 260.000 evri. Žal smo mogli zmanjšati sanacijo enote Tinkara za 110.000 evrov, prevoze v šolo za 50.000 evrov, zimsko sofinanciranje zimske šole v naravi za 30.000 evrov in poveča se vplačilo v sklad za šole za 7.250.000 evrov 335, to je za znesek, za kolikor se povečuje zadolžitev v predlogu odloka. Skupaj bojo tako predvideni prejemki za občino Kamnik 39 milijonov, krajevna skupnost 171.000, tako da skupaj 39.176.108 evrov, plus prenos iz lanskega leta 3.466.000 za občino, 347.000 za krajevne skupnosti in skupaj 3.814.000. Vsa ta sredstva so razdeljena na stran odhodkov oziroma izdatkov, in sicer 42.471.000 za občino Kamnik, 519.000 za krajevne skupnosti in skupaj 42.990.000. Občina Kamnik je vsa svoja sredstva razporedila na izdatke, tako kot tudi krajevne skupnosti so vsa razpoložljiva sredstva razporedile na odhodke. Zdaj, v samem predlogu odloka o proračunu občine Kamnik za leto 2021 imate tudi podane tabele, v katerih smo vam prikazali realizacijo za leto 2020, sprejeti proračun za leto 2021,
veljavni proračun za leto 2021, to je tisti, kjer lahko vidite, koliko je že bilo prerazporeditev, predlog rebalansa in indeks 2021 glede na sprejeti proračun 2022. Zdaj, gradivo je bilo, je sestavni del gradiva za 15. redno sejo občinskega sveta in vam je bilo posredovano v predlogu za razširitev dnevnega reda 15. seje občinskega sveta. Hvala lepa. Hvala enako. Zdaj pa odpiram razpravo v prvi obravnavi svetniške skupine. Besedo ima Igor Žavbi. Hvala za besedo. Zdajte, v obrazložitvi za razširitev je bilo rečeno, da gremo v rebalans zaradi 50.000 evrov oziroma 100.000 evrov. Za lučne vleke. Cifra zdaj na koncu je pa popolnoma drugačna. Precej večja. In to je izsiljevanje, ko pogojuješ, da bo občinski svet sprejel eno visoko cifro, zato ker se nam gre za nove lučne vleke v Domu kulture Kamnik. To je zavajanje. In gradiva na 177 straneh, še enkrat ponavljam, ne moramo predelati v 2 dneh. Niti ne moramo kvalitetno pripraviti amandmajev, ki bi bili zagotovo tukaj potrebni. In zato, ker nismo imeli dovolj časa za pripravo in ker gre tudi za zavajanje strani župana, ker so precej večje cifre, ker so druge cifre, ker ne gre samo za lučne vleke, ker je to čist normalen rebalans občinskega proračuna za leto 2021. Svetniška skupina Liste Marjana Šarca pri tej točki s tem momentom zaključuje sodelovanje in ne bomo ne razpravljali, niti ne bomo glasovali. Verjamem, da si je marsikdo zdaj oddahnil, ker ve, da bomo tih, ampak ne vem, mislim, da se to dogaja, ni. Hvala lepa. Hvala. Svetnice, svetniki. Besedo ima Edi Strujevič. Hvala lepa, župan. Sem mislil, da bom sam v razpravi, pa vidim, da prijave potekajo. Zdaj, obe plati praktično je razumeti. Tako Igorjeve besede so na mestu tako prizadevanja in podžupana in župana, da se zadeve urejajo. Jaz razumem. A lahko lepo prosim vnovič podam za vse prihodnje seje in vsa snidenja en poziv, da nam bo lažje vsem skupaj. Vi verjamem, da v koaliciji imate pogovore, usklajujete skupaj. Morate vedeti, da določeni, navkljub temu, da vsi delamo za isto stvar, da vsi delamo za boljši napredek občine Kamnik. Ampak, če že parceliramo to na opozicijo in koalicijo, razumite, da od 29 svetnikov 13 svetnikov nima vpogleda v to. Nima. Enostavno ne sledi debati, ne ve, na čem ste. Imamo možnost videnja samo iz gradiva. Zdaj še enkrat več. Po pregledu, po tistem, kar sem uspel pregledati, je rebalans za marsikšno stvar utemeljen. Bom kasneje prišel k samim postavkam, pa bom vprašal, verjamem, da bom dobil odgovora. Ampak razumem, da se pač mudi. Tukaj pa moram, tukaj me pa razumete, moram se vrniti nazaj. Bilo je ne nazadnje na delovnem telesu, v katerem sem sam član, rečeno, da tudi pri KIK-u ne bomo hiteli, bomo imeli, če je treba, izredno sejo. Naredimo magar sejo, če je problem v stroškovniku. Ne vem, jaz bom prvi, ki bom javno podpisal, da tiste seje mi pa ni treba izplačati, če je to problem. Ampak tudi neprirodno je, da imamo v letu 2021, navkljub, jaz verjamem, da je ogromno enih stvari. Prvo sejo marca in na tej seji zelo, rekel, poteži zelo pomembne stvari. Jaz upam, da se gleda vsi
z mano strinjate. Tukaj gre enostavno samo zato, da nam bo vsem lažje. Jaz bom se vrnil nazaj. A veste, ko zadevo malo bolj temeljito razložite, se potem v bistvu ugotovi, da razumemo, da včasih pride nekaj nepričakovanega. Sam, če bo več tega pogovora, več nekega iskrenega sodelovanja, tem na drugi strani mi lažje sodelujemo. Jaz nekako vedno premaknem ta prag, ko pravim, zdaj pa dost, ampak prevlada tisto, kar je res potrebno. Ne? Pri čemer sem prepričan, da tudi kolegi iz LMŠ-ja si enako želijo razvoja občine Kamnik, ampak dajmo. Veste, transparentnost je nekaj, kar nam potem tudi ljudje na terenu očitajo, no? In to je tisto, kar najbolj bode, no? Ker deluje vse skupaj, kot da je vse dogovorjeno, da deluje po nekem algoritmu, da smo mi samo nek glasovalni stroj. Jaz od samega vstopa v politiko to ne želim biti. Če tudi veste, da moja glasovanja niso a priori proti vsem, pač probam biti vedno konstruktiven. In to je stvar, na katero res opozarjam, že dalj časa. To je doktrina, razumem, da se nekaj zgodi. Tukaj imamo pa mi dogajanje. Zdaj, kdo je kriv, kdo ni kriv, to boste rešili sami. Ampak dajmo vsaj, a veste, nista dva politična akterja, ne? To je težava oziroma je to plus, za demokracijo je to super. Tukaj nas je kar nekaj, ne? In dobro je, da se to pač med seboj usklajuje. Zdaj grem pa k postavkam. Zdaj, sama postavka, veseli me, da je v bistvu, da se sredstva, pa če tudi se to že v samem uvodu malce čudno sliši, znižujejo za knjižnico Franceta Barantiča, pa ne z razlogom, da si ne bi želel, da so sredstva njej namenjena, pač pa z obrazložitvijo, da se knjižnico celostno ureja. To je tisto prizadevanje, za kar si prizadevam tudi sam. In prav je, da tako razmišljamo, torej, da na zadeve gledamo celostno. Imamo vprašanje še pri projektu Smart Life. Zdaj, glede na to, da se v obrazložitvi poudarja, da gre za organizacijsko izvedbo demonstracijskih projektov, me zanima, v kateri smeri se projekt nadaljuje. Ali to pomeni, da gre občina Kamnik v smeri, kot denimo občina Ajdovščina, pametnih mest, umestitve vseh ostalih, kar pozdravljam tudi na tem mestu in je pravi korak, da se za to odločimo. Ne bi si želel, da sledimo samo nekim trendom, na podlagi, kjer ministrstva razpišejo projekte, naj bo zadeva kontinuirana, ne? Torej, zadevam sledimo. Vkolikor je to nastavek k smart cities oziroma towns, oziroma mest po domače, je to pravi korak. No, tako da, še enkrat več, res bi si želel, jaz verjamem, da so vse korekcije potrebne, obrazložitve nekatere me bolj prepričajo, druge manj, bom kar iskreno povedal, ampak vendarle, če je govora, da bo samo, da zadevo korigiramo zaradi ene stvari, naj potem to tudi velja. Veste, jaz verjamem, da tudi vi niste ravno tako v neki komfort coni, da vas ljudje kaj vprašajo, da se obrnejo na vas. In seveda, da vsak za svojo problematiko pokliče, vpraša, in zdaj, če mi ljudem opredelimo v petek, da to sprejemamo rebalans zaradi Doma kulture Kamnik, potem pa kar naenkrat ljudje ugotovijo, da pa njihova cesta ne bo urejena, no tu pa je težava. Tako da dajmo res apel v smeri konstruktivnosti, v smeri skupnega delovanja, da prav čas razložimo, kako zadeve stojijo, brez nekih dodatnih stvari, ki jih tik pred zdajci v tem zvemo, pa da je to potem res kakovostno. Mislim pa, da neke velike debate o skupnem razvoju nihče ni destruktor tu, no? Tako da ne glede na razhajanje v mnenjih. Hvala.
Hvala. Besedo ima Sandi Uršič. Ja, hvala za besedo, bom v bistvu zelo kratek. No. Tudi jaz nisem bil navdušen nad vsebino rebalansa, potem, kar sem videl, kaj je odločitev za to, da gremo na prijavo, potegnila za sabo, ampak dejstvo je, da to so vsa dejstva. Ne. Če je bila zimska služba premajhna postavka in je zima bila bolj konkretna kot prejšnja leta, vemo, da je sredstvo premalo in da se lahko prerazporedijo že brez rebalansa in tako naprej. To, kar smo mi pripravili, v bistvu je samo za sabo potegnili, da zdaj danes potrjujemo tudi vse tiste spremembe, ki so se v bistvu že zgodile. Jaz zadevo porazumem in tako gledam in veseli me, da kolega Edis vidi pozitivne zadeve, da tudi na to, kar smo s knjižnico razpravljali na občinskem svetu, da sledimo tistim usmeritvam, da je odprt razpis za energetske obnove, da bomo šli celotno in tako naprej. Tako da jaz mislim, da tisti, ki podrobno gledate zadeve, vidite, da se trudimo v pozitivno, se pravi, da za ta proračun, ki ga imamo, za ta sredstva probamo čim več za občino, za občanke in občane narediti. In take situacije se jo pa ne glede na to, ali hočemo ali nočemo, verjetno še kdaj zgodile, da bomo na hitro morali kdaj odreagirati. Tako da jaz upam, da bo tukaj prevagala ta pozitivnost za občino Kamnik, ne to, da v bistvu zato, ker je prepozen, ker tudi jaz pa delam v gospodarstvu, sem si težko vzel čas, da sem pregledal vso gradivo v 48 urah. Ampak če je nekaj potrebno, je nekaj potrebno. Tako, kot je občinska uprava, za kar se zahvaljujem, v bistvu ta prav čas zadevo pripravlja, čeprav smo v petek še mislili, da bo to nemogoče. Ampak ko je treba stisniti, se stisne in rezultati bojo tudi prišli. Tako da toliko z moje strani, hvala. Hvala. Besedo ima Bogdan Pogačar. Hvala za besedo, gospod župan. Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Tudi jaz bom zelo kratek, vsi predhodniki so že marsikaj povedali. Ja, tudi nas je v bistvu presenetilo, tudi mi smo se mogli v petek odločiti, ali bomo pač pristopili k temu in zagotovili sredstva, ali pa želimo pridobiti sredstva, zunajna sredstva za financiranje teh ključnih vlekov. Ko je pač prišla odločitev, da se pripravi rebalans, da je občinska uprava zmožna pripraviti rebalans tako hitro, smo se mogli odločiti pač, da damo tudi tiste stvari zraven, ki bi bili drugače, se pravi, drug mesec bi bil rebalans tako ali tako potreben, se pravi, zaradi stroškov zimske službe, kot je že Sandi povedal, 350 do 400 tisoč evrov, za zimsko službo je treba nameniti tudi, če ni snega. Morate vedeti, da je treba pač preprečevati poledenele ceste in zagotavljati varnost. Tudi takrat, ko ni snega, če pade sneg, stroški tako narasajo in vsa leta je bilo to tako, da se je to reševalo pač iz rebalansom. Zdaj v tem rebalansu je pa tudi res kredit za gradnjo osnovne šole Frana Albrehta, kateri bi pa bil v naslednjem mesecu pač tako ali tako potreben, ker veste, da imamo razpis za izvajalca. In kot je že gospa Kos omenila, je potrebno do podpisa pogodbe imeti zaprto finančno konstrukcijo in najlažje je, da ves kredit predvidimo v letošnjem letu, potem ga pa črpamo po potrebi. Tako da z moje strani ne vidim takšne drame, da smo pač tako na hitro sestavili tale rebalans. 48 ur prej je bil pač predstavljen, župan je pa v petek nas pozval, tudi jaz pa Sandi sva se v petek pač seznanila s tem, da bo rebalans, tako da župan je, mislim, da dobronamerno nas obvestil, da lahko pričakujemo pač gradivo, ki se bo pa čez vikend pripravilo in hvala občinski upravi, da spremlja razpise in da je sposobna to hitro gradivo pripraviti. Hvala. Hvala. Besedo ima Duško Papež. Ja, lep pozdrav, se slišimo. Glejte, ta rebalans, jaz bom povedal, pač jaz gledam to občino ali pa vse skupaj kot en podjetnik in isto je pri podjetnikih nas in občina
pač rabimo rebalans ali da preusmerjamo sredstva. Mislim, da je prav, da je ta rebalans prišel glede kulturnega doma zaradi razsvetljave, kajti moramo vedeti, da bomo dobili dosti sredstev in s tem se bomo pomagali, da bomo lahko to pač zadevo dokončali v kulturnem domu. Seveda, zimska služba nam je veliko pobrala, ampak koliko je bilo že slišano od predhodnikov, to smo morali narediti, to košta in pač rebalans je pripravljen, kakor je pripravljen, jaz ga bom podprl. Vem pa, da je zmeraj težko nekje vzeti, nekam dati in mislim, da je občinska uprava to dobro pripravila in pač, koliko je bilo že rečeno, če je treba, moramo stopiti skupaj, zagrabiti. Občinska uprava je bila zelo, jo moram pohvaliti, da je to naredila v 2 dneh. Prav tako smo mi malo pregledali in mislim, da bo to šlo čez in da bomo s skupnimi močmi naredili. Hvala. Hvala. Še kdo? Ne. Potem bi dal pa zdaj besedo za obrazložitev občinski upravi, in sicer je bilo govora o Smart Life, o tem evropskem projektu, in bi dal besedo Borisu Ravbarju, vodji oddelka za razvojne investicije, da obrazloži ta projekt. Izvolite, Boris. Zdravljeni. Glede Smart Life-a, to je akronim, ki ga bomo prijavljali za razpis, ki ga bomo prijavljali na razpis za pametna mesta. Ministrstvo je objavilo Ministrstvo za javno upravo. Pri tem, kot ste že sami ugotovili, gre za demonstracijske projekte. Zato smo se povezali v konzorcij občin, ker sami to ne moramo oddajati. Tukaj je obveznost razpisodajalca, da se povežejo občine. Mi smo se pridružili občinam 5G+, to so občina Grosuplje, Ivančna Gorica, Škofljica, Dobre Polje, Ig. Potem so pa še zraven še kar nekaj občin, kot je Vrhnika, Podčetrtek, Rogaška Slatina. Do jutri se bo oblikovalo še dokončno število občin v tem konzorciju in jutri je tudi podpis konzorcijske pogodbe. Pri prijavi bomo sledili zahtevam razpisodajalca, bomo pa seveda šli, da bomo prijavili zadeve, ki bo nadaljevanje kot je pogoj za pametna mesta in za tako imenovano kontinuirano nastavek digitalizacije naše občine. Pri vstopu v konzorcij imamo mi kot občina 2 prioritete, predvsem na optimizaciji vodnega sistema, vodnih izgub in pri digitalizaciji na področju turizma. Tukaj bomo skupaj z ostalimi občinami probali najti skupne točke, ker prijavljajo v konzorciju se lahko 3 teme plus 1 tema, tako da ne more vsaka občina prijaviti svoje želje, ampak bomo poiskali pri nas te 2 prioritete. In potem bo tudi podatki, ki se bojo zbirali oziroma obdelovali, morajo biti za nadaljevanje, za nadaljne projekte, ki se bojo pa nadaljevali z agendo nove perspektive, ker je ena od bistvenih digitalizacija Evropske unije. In to bo nastavek za začetek. Poleg tega pa boste tudi seznanjeni, kaj se bo prijavljalo, ker bomo v aprilu vam predstavili 2 ključna dokumenta, ki boste mogla biti pred samo prijavo, to je pa DIP in IP, in ga bomo tudi vam predstavili oziroma seznanili s tem. To je to, če pa še kakšno dodatno vprašanje, pa kar izvolite. Hvala, Boris. Zdaj bi zaključil razpravo v prvi obravnavi in bomo glasovali o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o rebalansu proračuna
občine Kamnik za leto 2021 v prvi obravnavi. Glasujemo. Magister Urban Bergant, Vzdržan. Natalija Berlec, Za. Anton Iskra, Za. Alenka Jevšnik, Karmen Kapla, Za. Jože Korošec, Za. dr. Jernej Markelj, Za. Nives Matjan, Vzdržana. magister Šemso Mojanović, Glasujem za. Duško Papež, Za. Božo Pilej, Vzdržan. Ančka Podbevšek, Bogdan Pogačar, Za. Žan Potočnik, Vzdržan. Robi Prosen, Za. dr. Janez Rifel, Za. Edi Sirujović, Za. Matija Siter Močnik, Za. Cvetka Slapnik, Za. Anton Tone Smolnikar, Za. Francis Pruk, Za. Marko Šarc, Vzdržan. Mojca Škraba, Za. Ivanka Očakar, Za. Karla Urh, Vzdržana. Aleksandar Uršič, Glasujem za. Žeklina Zdravković, Za. Grega Zorman, Za. Igor Žavbi. Ni. Za je glasovalo 20 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in prehajamo na drugo obravnavo. Odpiram razpravo. Svetniške skupine, svetnice, svetniki. Ne, zaključujem razpravo in glasovali bomo o naslednjem sklepu. Torej, občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o rebalansu proračuna občine Kamnik za leto 2021. Glasujemo. Magister Urban Bergant, Vzdržan. Natalija Berlec, Za. Anton Iskra, Ja, za. Alenka Jevšnik, Alenka Jevšnik, ni. Karmen Kapla, Za. Jože Korošec, Za. dr. Jernej Markelj, Za. Nives Matjan, Vzdržana. magister Šemso Mojanović, Glasujem za. Duško Papež, Glasujem za. Božo Pilej, Ančka Podbevšek. Vzdržan. Ok, dobro. Ančka Podbevšek. Ni. Potem Bogdan Pogačar, Za. Žan Potočnik, Vzdržan. Robi Prosen, Glasujem za. dr. Janez Rifel, Za. Edi Sirujović, Za. Matija Siter Močnik, Za. Cvetka Slapnik, Za. Anton Tone Smolnikar, Za. Francis Pruk, Za. Marko Šarc, Vzdržan. Mojca Škraba, Za. Ivanka Očakar, Za. Karla Urh, Vzdržana. Aleksandar Uršič, Za. Žeklina Zdravković, Za. Grega Zorman, Za. Igor Žavbi. Ni. Za je glasovalo 20 svetnic in svetnikov, proti nihče. Ugotavljam, da je tudi ta sklep sprejet in točka zaključena.